Predstavljamo Mozilo Porsche Cayenne S-Edge Hybrid, letnik izdelave 2023 z 11.000 proloženimi kilometri. Zadnji izpušni lanec, brez znakov kerozije, prema zadaj desno, blažilnik, zračna blazina, v odličnem stanju, enako na levi, prema, zračna blazina, blažilnik, vse odlično hranjeno. Diferencial zadaj, nikjer ne pušča, manšeti, ste nepoškodovani, rezervoar za gorivo, brez poškodb, zaščita na levi in na desni strani, nepoškodovana, zaščita na sredini, brez poškodb, spredaj levo, roka, manšeta, zračno vzmetenje, vse v odličnem stanju, enako na desni, roka, manšeta, zračno vzmetenje, vse odlično hranjeno, zaščita spredaj je nepoškodovana, odbijač spredaj je nepoškodovan, odlično hranjen, platišče spredaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2023 za 5,4 mm profila, tak vozilo na levi strani je nepoškodovan, platišče zadaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2023 za 5,4 mm profila, odbijač zadaj je nepoškodovan, odlično ohranjen, platišče zadaj desno je brez poškodb, pneumatika letnik 2023 za 5,5 mm profila, tak vozilo na desni strani je nepoškodovan, platišče spredje desno brez poškodb, pneumatika letnik 2023 za 5,1 mm profila.